V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje, ki deluje v okviru Centra za izobraževanje in kulturo Trebnje, letos praznujejo 50 let mednarodnih likovnih taborov. Po 13 letih so odprli prenovljeno stalno postavitev trebanske zbirke, ki šteje 131 del 108 različnih avtorjev iz 34 držav in pa začasno razstavo Na ključje štirih zgodb. Smo vključili 4 sodobne avtorje, sodobne likovne, samorasle likovne umetnosti. Nekako smo jih poskušali na ta način predstaviti, kaj se pravzaprav v sodobni likovni produkciji, samorasle likovni produkciji dogaja. In je to nekako logičen zaključek jubilejnega razstavnega leta, ko smo na začetku pogledali zgodovino, v spomladanskem času pregledali naše bisere iz zbirke in pa seveda pokukali danes v sedanjost in pa nekako prihodnost. Zelo smo pa ponosni, da smo tudi danes otvorili novo stalno postavitev naše zbirke. Po 13 letih je zasijala v novi podobi, v novih barvah, v vsej svoji svežini, ker je kar polovica likovnih del, ki še niso bila razstavljena na stalni postavitvi. Predstavljajo se samouki likovne umetnosti. Ja, samorastniki so tisti, pač, ki niso bili del nekega, bom rekel, procesa, izobraževalnega procesa, akademije in tako naprej. S tem pa ni rečeno, da so to lahko zanimivi likovni ustvarjalci. Kot vemo, je veliko priznanih, svetovno znanih umetnosti črpalo tudi v polju naivne umetnosti oziroma tako imenovane nepokvarjene umetnosti in prav zaradi tega je v bistvu naivna umetnost nepresahljiv vir nekih novih idej. Tukaj ne gre za dobesedno konkuriranje med dvemi v bistvu poli, ampak gre večkrat tudi lahko za medsebojno uplajanje. Tudi naivna umetnost ima svojo pot, ima pot tega, da se ljudje za likovno umetnost zanimajo, da se z njo dobesedno ukvarjajo in na ta način pomembnost likovne umetnosti širijo med ljudmi. Razstavi je odprl župan občine Mokronog Trebevno. Z besedami Nikolajeviča Tolstoja, s katero, ki pravi takole, izvati v sebi že nekoč doživljeno čustvo in na to s kretnjami, linijami, barvami, podobami, z besedami predati to čustvo tako, da tudi drugi doživijo isto čustvo, to je umetnost. V okviru začasne razstave so predstavili 22 del 4 avtorjev, Boruta Holanda, Sama, Darje Štefančič in Janeza Štrosa. Že par desetletij ustvarjam izključno v klasični tehniki olja na platnu. Čeprav so slike barvite in imajo pač kot ozadje en nosilni motiv krajino v glavnem in pač določene simbolne elemente, jih sama smatram predvsem kot abstraktne slike, ker se poigravam z razmerji, z kompozicijami, z barvami. Oljna barva nudi veliko možnosti, ima čudovito sevnost in veliko izraznih možnosti. Prav tako se poslužujem klasične manjere slikanja, tako pastoznega kot lazurnega nanosa in že dlje časa uporabljam za nosilec kvadratni format. Z veliko mero življenjskega eliksirja, evo. Takšna se ta dela? Iz srčka. Vse, kar srce dela z roko, vi lahko vidite tukaj. Glave pri tej zgodbi ne uporabljam. Tudi jaz ne vem, ne, kaj bo. Ko jaz zamem platen, ko začnem slikati, nimam pojma, kaj bo. Ko je platen povan, šele takrat vem, kaj se na njemu dogaja. Za glasbeno ozadje je poskrbela glasbena šola Trebnja. Stalna razstava je na ogled ves čas, začasna pa do 11. februarja.